Evfemistično, nepremičninskih poslovnežev, lahko se reče direktno po meri mešetarjev zemljišči, prav gotovo pa ne po meri večine Ljubljančanov. Bila sta sicer večkrat razgrnjena in zato sta bila deležna tudi velikega števila pripomb, več kot 10 tisoč, ampak te pripombe večinoma niso bile upoštevane, predvsem pa skoraj nihče ali pa recimo velika večina na te pripombe ni dobila odgovora, tako kot je to predpisano v pravnih aktih, da bi to bilo dostopno na spletu, na teh oglasnih deskah in tako naprej. Tako da je v teh dveh dokumentih zelo veliko nedorečenega in seveda tudi zelo veliko škodljivega. Škodljivega za resnično skladen razvoj mesta kot celote. To je res, da se mestna oblast ukvarja s kozmetiko mestnega središča, pa se ceste tlakujejo, pa se sadijo drevesa, ampak četrtne skupnosti, predvsem na mestnem obrobju, so pa očitno zapostavljene, zanemarjene, prezrte. Tudi vprašanja, ki so za mesto ali pa dele mesta vitalnega pomena, so ravno tako povsem nerešena. In potem se seveda zgodi kaj. Ne? Ljudem gotovo ne more biti vseeno, če se načrtno predvideva zazidovanje zelenic. Ne more biti vseeno, da bojo živeli, tako kot tamle pretobačni tovarni, ne, v večni senci nekih popolnoma previsokih objektov, stolpnic. Ne. Če se ceste udirajo, ne, zakaj? Zato, ker tam nekdo zida eno hiperkomercialno stanovansko sosesko, drugomu pa ni mar, ne, in niti svoje gradbene jame ne zna pravilno zavarovati. Ne. Seveda, hočejo imeti, to je problem v Stari Ljubljani, do svojih hiš normalen dostop, ne pa do 5 ali ne vem kdaj, do 8 zjutraj, pa seveda nič. Ne. Kaj pa pešilni avtomobili, bolniki, invalidi in take reči. Ne. In tukaj prihaja seveda, do hudih šikaniranj še za povrh. Ne. Seveda, ni vseeno, če se načrtno, pa res načrtno, uničuje stadion. Stadion, ki je arhitekturni spomenik prvega razreda. Tega Plečkovega stadiona ne bo več, če se bo uresničilo to, kar je predvideno v teh dokumentih. Da seveda ne govorim o tem, kaj se počne z Vodnikovim trgom, o tem bojo drugi povedali. Ne. Čeprav je na razpolago boljša in seveda za dolgoročno rabo bistveno bolj učinkovita in obsedadne enako draga ali pa torej sploh ne draga rešitev. Ne. Še ena taka značilnost je, ki je mogoče zelo splošna, ampak je zanimiva. Ne? Tisto območje, ki ga ta dva akta urejata, je zamejeno z občinsko mejo. Ne? Čez mejo ne moreš iti, ne? Ker je pač druga občina. In prav zaradi tega je veliko vprašanj, ki so za Ljubljano vitalnega pomena, pa v teh dveh dokumentih sploh niso rešena. Vsi vemo, da je Vič zelo ogrožen zaradi poplavnih voda, Murgle, ne, predvsem, ampak te poplavne vode se rešujejo tako, da bi morali biti postavljeni, izvedeni neki zadrževalniki vode v občini Dobrova, Polhov, Gradec. To ljubljanske občine ne zima nič, Vič je pravzaprav talec tistih, ne, sosednjih občin tam. Ali pa ljubljansko železniško vozlišče. V teh dokumentih, ne, ki so jih sprejevali, kar se rekel, zelo dolgo, je neverjetno, torej, če ne bilo tragično, bi bilo zabavno ali pa celo komično. Ne. Je cela zgodba zapisana, kako so si odgovornost za ta problem porivali, ne, od države na mesto, pa spet od mesta na državo. Ne. Nazadnje, zvede, ni pa zato, da bi to pametno rešil, odgovoren pa nihče. Ne, in potem imate zdaj predlog, ki je skregan zdravo pametjo, gradbeniško, ne, da je najprej postavili železniško postajo, potem bojo pa tunel spodaj kopali, ne, zdaj bojo poglobili železnico. Ker je vsak normalen naredil obratno, ne, da bi najprej niti ne tunela ne spelil, ampak bi železnico poglobil, potem pa to prekril z enim objektom. Ne, ampak to ne. Tako da seveda to, ne, kako je s tem vse v redu, kar se govori, razglaša, celo piše, to je pesek v oči in to z buldožerjem porivan, ne, da bi ga z lopatko metal. Ne.
Zelo nenavadna, pa je pa za celo Ljubljano pomembna, je demografska prognoza. Koliko bo pravzaprav ljudi v tej Ljubljani v teh naslednjih 25 letih začelo živeti. In ko sem gledal, kako so se ti dokumenti pripravljali, v teh predfazah nekih prvi pa drugi sugestiji, pa vsod je bilo napisano, da se število prebivalcev v Ljubljani manjša. To je statistično dokazano. Veda, to nekomu ni bilo všeč, v tej zadnji verziji je pa napisano, da bo število prebivalcev v Ljubljani zraslo in da zato rabimo toliko in toliko novih stanovanj in toliko novih zazidanih površin, 700 hektarov približno, kar je ogromno. Nihče se ni nikoli vprašal, odkot bojo te prebivalci prišli. Treba vsi pa vemo, kako se danes, zaradi ne vem kakšne, ne bom rekel, da je to sploh kakšna logika, gradbeniške, ekonomske, stanovanja zidajo na zalogo, živ krst ne ve, kdo bo to kupil, kdo bo te stanoval, tako da to je seveda tudi ena, da nimo da, finančna mina ali pa bomba, tle se bo trg, seveda, kolikor se želi, sesu. Ampak, dobro, jaz nisem zdaj ekonomist in specialist za ta vprašanja, o tem bo najbrž kakšen drug povedal kaj več. Tako da so seveda, te stanovanske kapacitete popolnoma predimenzionirane na račun seveda zelenih površin. Vsi pa vemo, da zelene površine, če zaradi ničesar drugega, so pomembne zaradi zraka. Zrak v Ljubljani je slab, tudi o tem najbrž bomo kaj slišali. Torej, cela Ljubljana nekako do zdaj se razvijala tako ob teh upadnicah, da nastopijo neki kraki, vmes ne bi se pa zajedali zeleni klini, po katerih tudi veter pride do centra mesta in je potem prostor kolikor toliko dobro prezračevan. Ti zeleni klini se zdaj zazidujejo. Posebej ob tej novi cesti, tamle od Tomačevega do Linhartove, cesti nesrečnega imena rečemo, tukaj je to zazidano v dokumentu, je tako narisano. Medtem, ko ta klin med Šiško pa med Bežigradom je pa narisan med obema progama, med Gorenjsko in med Železniško, kot zeleni klin, vse tako pošrafirano, čez tovarno Litostroj, vso tisto industrijo tam, ki je. Kakor da bo zdaj tu rušil, zato bojo vzpostavili zeleni klin. Lepo vas prosim. To so res komične naumnosti, če ne kaj hujšega. Popolnoma bom rekel, dosledna nedoslednost. Dva nazorna primera tega. Bom takoj končal. To je pa tako kot nazadnje, sladkor v kavo. Ko so te dva dokumenta predstavljali, celo dvakrat, v Slovenski akademiji, enkrat na akademiji, drugič na mestnem svetu, je dvakrat bilo rečeno, kako je seveda odlično to pripravljeno, tudi zaradi tega, da bi se tu upeljale neke inovacije v zakonodaji, oziroma dobesedno bom citiral gospoda podžupana, da bi se vzpostavile možnosti za deregulacijo zakonodaje. Ko potem ta besedila začneš brati pozorno, malo s pametjo, vidiš pa dve stvari. Prvič je na eni strani regulativa tako zabetonirana, da bo omogočala čisto vsako alternativo. Se bo lahko pojavil nekdo s pametnim predlogom in ne bo šel skos, ker tam noter ni zapisan. Po drugi strani je pa zelo veliko primerov take prav načrtne ohlapnosti, ki dopušča na nekaterih lokacijah, na katerim vsakršne manipulacije. Tako da, po eni strani, do zadnje podrobnosti vse predpisano, po drugi strani, na nekaterih primerih, vse prosto, nobenega sledu o kakršnem koli urejenju prostora. Tako da, ta dva dokumenta imam jaz za še enega od pogrebov, če hočete, slovenske demokracije, demokratičnosti ali pa pomladi. Ta dva dokumenta sta orodje za manipulacijo, za uničevanje vsega tistega, kar smo nekoč imeli, pa bomo zdaj, če bo to uveljavljeno, izgubili. In zato seveda je absolutno potrebno, da se o takih problematičnih predlogih, ko so vsa druga demokratična sredstva izčrpana, se odloča referendumsko.
In zato se seveda prisrčno, da ne rečem še kaj bolj prepričljivega, krvavo ste povabljeni, da greste podpisati te zahtevke oziroma te vloge, da bomo te podpise zares zbrali. Zdaj, kako se bo potem zgodba odvijala naprej, zdaj če rekel, jaz nisem Nostradamus, sprerokovati ne morem. Ampak ta trenutek je pa bistveno, če nič drugega to, da povemo, da nismo vsi zadovoljni s tem, kar se z Ljubljano počne. In to povemo lahko samo tako s svojim podpisom. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod profesor. Torej, na vrsti bi moral biti tudi dr. Rožen Adamič, geograf, bivši veleposlanik v Zagrebu, ki bi moral govoriti o problemu krajevnih skupnosti v Ljubljani. Žal zaradi odhoda na Finsko pač ga tukaj ni in v pripravah na današnji sestank je posebej opozarjen na to, da je ravno, da so krajevne skupnosti izgubile vrsto pravnih pravic, ki so jih imele, drugič, da so ljudje na robu Ljubljane zelo nezadovoljni, ker se Ljubljana, ki se obnavlja, končuje pravzaprav tukaj na Slovenski cesti dol proti Ljubljanci, medtem ko na vzgor seveda je že potem druga politika. No, sedaj bi pa prosil gospo magistro Marinko Kurilič, da bi ona predstavila problematiko tržnice. Vse skupaj lepo pozdravljam. Malo sem bila v dilemi kaj povedati, ker se je v teh 4 letih ogromno materijala nabral. Jaz bom poskušala tisto, kar sem je zdel, da je najbolj zanimivo, da vam povem okrog dogajanja. Približno pred 2 letoma mi sem bila predstavljena enem tujem diplomatu. So mu povedali, da se borim za ohranitev tržnice. On mi je rekel, pa gospa je rekel, tako lep kompleks, kot imate tukaj, tromostov je, plečnikove arkade, stolnico, odkrito tržnico, pravi, in grad, tega ni nikjer na svetu. Jaz sem obšel cel svet in kaj tako lepega nisem nikjer videl. Gospa, ne dovolite, da bi to uničili, borite se. Tuji diplomat. Sploh nisem mislila, da pozna našo tržnico, da sploh ve, kje je naša tržnica. To se pravi, tudi tujci cenijo. Videli smo v danskem arhitekturnem biltenu, ki kot znamenitosti v Ljubljani opredeljuje, postavlja 4 znamenitosti Ljubljane in na prvem mestu je ljubljanska tržnica. Na prvem mestu. To se pravi, tujci cenijo našo tržnico. Tudi naša znanstvena inštitucija, najvišja znanstvena inštitucija, Slovenska akademija znanosti in umetnosti, to ceni. Se je zavzela za ohranitev tržnice oziroma Vodnikovega trga. Namreč, zdaj sem omenila 2 stvari. Eno je turistična znamenitost, drugo je, to vsi vemo, druženje, zaradi česar nam je ta tržnica ljuba. Ampak mi želimo ohraniti tržnico tudi zaradi tega, ker tu kupujemo domače pridelke. Ne vem, če veste, ampak na tej tržnici je zaposlenih približno 1500 ljudi. Nekaj prodajalcev, nekaj okoliških kmetov, cele družine pridelujejo za to, da na tržnici prodajajo in pa vsi zaposleni, ki so v teh tržnicah. Poleg tega na tržnico hodijo otroci iz vrtcev, iz šol, kjer se seznanjajo s pridelki in se pogovorijo tudi s temi kmeti, ki so tudi prodajalci. Na prostoru tržnice je tudi 60 dreves, ki bi v primeru, da se to izdolbi, jih ne bi bilo. Ne? Tukaj je bilo tudi nekaj zaščitenih kostanjev, zdaj sta ostala samo še 2,
ki jih pa tudi načrtujejo. To je ta znamenit kostanj pred Marovo hišo, ki je zaščiten.